Pred nekaj dnevi je kar močno deževalo in je napolnilo kraška polja, tudi najmanjše Ponikve, mimo katerega sem šel na prejšnji turi, ko sem hodil na Pentli. Če niste videli tega videa, pobrskajte po kanalu in ga poiščite. Če boste naročeni na moj kanal, jih zagotovo ne boste zamudili vseh mojih pohodniških avantur. No, danes grem pa pogledat največje slovensko kraško polje, tudi z največjim slovenskim jezerom, kadar je polno. Namreč presihajoče Cerkniško jezero. Polje ima 35 kvadratnih kilometrov, jezero ob najvišjih vodah lahko celo 26 kvadratnih kilometrov. Običajno jih je tam okrog 20 kvadratnih kilometrov, kakšnih 8 do 10 mesecev na leto. Sicer pa ponikne. In od kje ga je najbolje, najlepše videti? Ja, seveda z višine, pri Coprancah na Slivenci. Na vrh Slivnice 1114 metrov sem se povzpel iz Cerknice, iz samega mesta, zložen vzpon, primeren za vse. Dobra ura, če malo hitreje stopiš, če pa greš bolj počasno in se ne užiješ, razgledal pa ura in pol, 550 višinskih metrov. Tik pod vrhom je tudi planinski dom. Danes za nagrado vrhunski razgledi ob tako lepi vidljivosti, še posebej navzdol na Cerkniško jezero, med Javorniki na eni strani ter Bloško planoto oziroma Slivnico tu na drugi strani. Vrh Snežnika, lepo se ga vidi, je še vedno zasnežen, na drugo stran pogled seže do Julicev, Karavank, še posebej lepo pa se danes vidijo Kamniško-Savinjske Alpe. Sestopil bom po nekoliko strmejši poti proti Martinjaku in se nato po stranski cesti vrnil do Cerknice. Se je kar vlekla tale cesta od Martinjaka nazaj do Cerknice, skupaj pa sem na krožni turi po Slivnici tamle gorje naredil 11 km, tega je bilo vzpona za 5 km. Zdaj grem nekaj dodatnih kilometrov nabrati še ob samo jezero. Najprej sem tule pri Gorenjem jezeru, kjer je pot izviral.
4 km okrog danes jezera, tako da upam, da ni voda tako visoka, da bo kakšen del poti morda poplavljen. Več kot 130 je izvirov, bruhalnikov, požiralnikov jam tu na Cerkniškem polju in prav zanimivo je videti te izvire, bruhalnike, ko voda tudi nekaj dni po močnem deževju še vedno bruha. Tu na Cerkniškem polju je sicer tudi zelo pestra oziroma velika biotska raznovrstnost, več kot 270 vrst ptic, seveda številni sesalci, pa metulji in pa dvoživke, žabe, če je toliko vode. En del poti izvirov bil res poplavljen, ampak sem prišel mimo po hosti po pobočju navzgor. Za konec tega lepotepa grem pa še na Dolenje jezero, pogledat najlepši pogled navzgor na Slivnico z odsevom v Cerkniško jezero. Sem se pa tu potekal pred nekaj leti, prav tako spomladi oziroma ob koncu pomladi, ko ni bilo nič vode in se lahko kar sprehajaš po jezerskem dnu in vidiš ponore, pa struge in pa ne nazadnje rastline, ki jih poznamo kot take male, ampak so tu na jezerskem dnu precej večje, denimo kronce, visoke tudi 30 cm.